Brez ženske v svetu ni harmonije. Moški in ženska nista enaka, niti ni eden višje od drugega. Pa vendar je ženska in ne moški tista, ki prinaša harmonijo, ki iz sveta naredi nekaj lepega. Tako je poudaril papež Frančišek, izhajajoč iz berila iz prve Mojzesove knjige, med homilijo, ko je zjutraj maševal v kapeli doma svete Marte. V središču njegovega premišljevanja je bil lik ženske. Non sono uguali. Brez ženske ni harmonije. Nista enaka, nista eden više od drugega, ne. Vendar pa moški ne prinaša harmonije, ampak jo ona. Ona je tista, ki prinaša tisto harmonijo, ki nas nauči ljubkovati, ljubiti z nežnostjo in ki iz sveta naredi nekaj lepega. Papež je nadalje premišljeval o treh trenutkih. Prvi je človekova osamljenost, drugi so sanje, kajti ženske ni mogoče razumeti, ne da bi jo prej sanjal. In tretji trenutek je njuna skupna usoda, biti eno samo meso. Mnogokrat slišimo reči, da je v neki družbi ali instituciji potrebna ženska, da bi naredila to ali ono. Ne, funkcionalnost ni namen ženske. Res je, da mora ženska delati določene stvari, kakor jih delamo vsi, a njen namen je ustvarjati harmonijo.